Živijo in pozdravljeni v novi epizodi Avtomagazin podcasta. Moje ime je Aljaž Seljak, z mano pa je še vedno samo Jaka Drozg. Zdravo. Dolgujeva najnim poslušalcem tudi kakšnega gosta, tokrat ne. Ne še. Mal boste mogli še naju prenašati, pa bo. Ampak predvsem zaradi ene zelo dobre teme. Omenil sem jo že. Mislim, da je pa čas, da se poglobiva v to, kateri avto si ti imel prejšnji teden na testu. Ja. Avto, ki je men blizu srcu, ampak ne ta generacija mogoče. Ja, zdaj sva poleca vozila kar par zanimivih avto, ja, in eden, ki izstopa, je BMW M2, ne? Ker smo ga vsi zelo dolg časa pričakovali, zelo nestrpno, imeli visoka pričakovanja in nekak mal nižje realistične cilje. Daj mi povej, kaj tebi predstavlja BMW M2? Ker se mi zdi, da prejšnjo generacijo sem imela oba zelo rada. Deva najprej to razčistiti. Ker del prejšnje generacije, ker vsi dobro vemo, prejšnja generacija je imela tudi dva popolnoma različna motorja. Original, ja, M2 z N55, brez M motorja, brez velik stvari, ker naredijo M-a kot so. Ja. To je bil straight six z eno turbino. Z eno turbino, ja. Twin scroll. Po faceliftu so pa v bistvu N55 motor ubili ta novi emisijski standardi, ki in potem je v bistvu rata avto M4 z krajšo medosno razdaljo. Tako je, ja, sodalno od S55, ki je bil motor od M4, sem da so ga malo detunali. Ne? Tako, ampak avto tudi na konc koncev, veliko ljudi tega ni vedeli, da avta sta bila po teži, ne vem, par 10 kil narazen. Ja, ljudje teža so je bila okoli 1550. Iš, ja, tako. Ja. In lik zaradi tega, ker je competition toliko težji bil, kot original N55 M2, mi je še zmeri ona originalna baby M, ki se ne dela, da je on full-fledged M, tako kot ena M kupe v prejšnji generaciji, ja. Prvo všeč. Ampak ja, 3.0 motor, ki ni iz M-a tehnično gledano, ročni ali pa 7-stopenski dvosklopčni menjalnik, kratka medosna, preveč konjev za tiste gume, ki so na avtomobilu, diferencial... Koliko je bilo konjev? 370? Nekaj taga. Skratka, preveč konjev za tisto šasijo v vsakem primeru. Ja, definitivno. Dober diferencial in en osu za volanom, ki se mu konstantno smeji, ker tist avto je vedno hotel biti na limitu. Lik zaradi te kratke medosne razdalje ni bilo tega prenosa teže, ki se ga pri večjih hemih skozi čakal, podkrmiljene, a zdaj pa gremo čez v prekrmiljene. Ne, avto je bil dejansko tako hiter, da je delik zaradi tega je bilo meni to skozi fascinantno. Ja, taka mala agilna igrača, s katero si res lahko delal, kar si hotel, na kjeri kol cesti, dejansko je bila primerna in za kratke zavite in za dolge hitre in za nekakšno progo. Tako ja, baby M, skratka, nek avto, ki si ga bo kupil 22 do 30 letnik, ki še nima otrok za to, da bo pokazal, da ima M-a. Ja, ampak v bistvu ima M-a. Ampak vsekakor je bil avto lahko, v bistvu si lahko z njim živel, sicer je bil malo bolj špartanski noter, lahko si ga imel za vikend avto, za drug avto, karkoli si hotel z njim delati. In kar hočel v bistvu povedati, ja, da je nam bil ta avto zelo všeč. Zelo. Pa meni je bil vseh izvedbah in ta prva verzija in druga in competition in CSL. Tako, ampak še posebej pred faceliftom oziroma pred tem, ko so šli na competition, je bil avto zelo simpel za vzdrževati, ni bil M motor. Ja. Vse stvari so bile... so bili obupni. Vse stvari so bile zelo simpel na tistem avto. Skratka, recept je bil že znan, kar pomeni, v bistvu po moje je bila zadnja prema iz M3, M4. Motor iz prejšnje, ne vem, 335i in podobnih avtomobilov. Dejansko je bil avto v bistvu, ja, sestavek odvečnih delov iz BMW ekipe, tako kot je bil originalen 1M, ko so v bistvu dejansko so sestavili ogledala iz trojke motori iz nekje zadnji pogon, iz nekje menjalnik krtko in pol je avto ratu fenomenalen. Ampak ta nova M2 ni več skupek delov, ki so jih pri BMW M-u najdelo v nekom skladišču. Čeprav v bistvu je spet reciklaža, ampak je. Ampak je velik stvari, ki je pač specifičnih za M2 rat. Ali pustimo menjalnik, pustimo motor, pustimo pogon. To so pač stvari, ki smo jih v novih generacijah zelo navajeni tega, da si delijo. Pa pustimo, da je v bistvu šasija od spodi še zmer od trojke in štirke. Ampak se diferencira od
trojke in šterke, predvsem po izgledu. In obljublja tudi popolnoma drugačno vozniško izkušnjo. Obljublja. Obljublja. Pika. Pika. De, mislim, tako, kakšna je izkušnja ta nova M2? Ja, v bistvu sploh ne vem, kje bi to dobro začel, ker pri temu avto je treba tako analizirati vse v detajle. Mislim, na tej točki, ko podcast poslušate, je že objavljen moj videotest na Automagazin TV in mogoče si lahko res tisto prej pogledate, da boste imeli malo boljšo idejo, o čem jamram. In smo se odločili, da se o tem še malo pogovarjava, sem zaradi tega, ker dejansko pri tistemu avtu ne moreš vsega spraviti v enih 8 minut, ker se mi zdi, moraš vsako komponento bi mogel tako analizirati in prednosti in slabosti, da v bistvu bi lahko za to porabo eno uro, pa še vedno ne bi prišel do nekega čist jasnega zaključka. Ampak jaz bi sem začel s tem, da če naredim en hiter povzetek, preden začne vam dolgo vezati, če bi avto ocenjeval v izolaciji, fenomenalen, to so že govorila, oceno mu res z milim srcem mu dam 8 pa pol, 10, ampak moram pa priznati, da v dno duše sovražen, kaj je BMW naredil iz tega avta. In preden bi kdo zabir, se bo vse razložil, ampak res, ne razumem čist vsega. No. Ok, zdaj bom ostal. Jaz sem imel čast voziti M240 no, in mi je bil avto izredno všeč, ker tist B58 motor ni M motor, pustimo, da je 4x4 zelo je na zadnje kolesa, veliko moči je na zadnje kolesa pošilal. Mehen, agilen, zelo fajn, me je zelo tudi spominjal mogoče po vozni izkušnji na uno originalno M2 pa 240 prejšnje generacije, ker v bistvu je. Kar se je zgodilo med lani, ko sem jaz ta avto vozil in letos, je tudi popolna prenova notranjosti pri BMW-ju. Ja, šli smo iz mehnih ekranov za navigacijo in za vse ostale stvari, ti zaslon pred voznikom. Skratka, smo šli na Mercedes style ogromno tablico. Že to je prva stvar, ki se je meni zamerila pri tem autonomu avtu. To je zadnja stvar, ki meni moti. No, to je prva stvar, ki meni moti. Ampak ja, pol pa začneš hitro gledati težo avtomobila. Ja, to mislim, da je prva stvar, ki jo moram omeniti pri M2. M2, mali, agilen, športen avto, tehta 1800 kilogramov. 1800! Kdo je mislil, da je to dobra ideja? 1800! A lahko dava to malo kontekst. Aha, E63 generacija M6, vem iz glave, da je imela 1860 kilogramov. To je bila V10. V10. Ja. Tank, flagship velik. Od BMW-ja, Grand Tourer. Naloden s tehnologijo in usnjem. Je imel 60 kilogramov več kot trenutna M2. Pa pustimo 15 let razlike na konc konca, ampak še zmeraj smo v bistvu, kot da bi zamaknili razrede. M3, ja. M4 so ratali, kot ta stara 5-ka, 6-ka in tako dalje. In se, do tega se bova še pol nazaj vrnila, kam to pela v avtomobilski industriji. Ampak ja, prva točka rizikovanja, če se spomneš, ko je prišel M4 ven 2 leti pa pol nazaj, že kaj tazga, v bistvu se mi zdi, da smo vsi enotno jamrali nad tem, koliko je avtoratu odrasel. Težek odrasel, ono ni bil več toliko agilen M3, M4, koliko je bil čas. Mislim. Pustimo to. Pustimo. Takrat nam je bil vsem grd na začetku, zdaj se delamo, da smo se ga navadili. Se počas navajamo, ja. Počas. Ampak ok, takrat, ko je bil M4, smo rekli, ok, res je naloden s tehnologijo, lahko živiš z njim za vsak dan, tudi podvoz je dosti harmonično, da lahko pač brez problema tudi malo starejši človek z njim živi za vsak dan. In tudi iz te šasije je prišel M3 Touring, kar je pa najboljša verzija te šasije, to se pa oba strinjava. Najboljš opraviči vso to razvojno smer in šasijo in težo in vse. Ampak takrat, ko je bil M4, smo rekli, ok, pač bomo razumeli to usmeritev, da je avto postal malo bolj civiliziran, zaradi tega, ker vemo, da pride M2. M2 bojo malo bolj pogumni in naredili pač tist pravi športen avto. 2 leti in pol kasneje pride M2 in tehta točno toliko kot M4 Competition. Točno toliko po BMW-evih uradnih podatkih. 1800 na piko, 1800. Kljub temu, da je avto manjši, mislim, krajši je kot 20 cm. Krajši, manj uporaben.
zadnji sedeži v seriji 2 so bili konstantno, popolnoma... Pogojno uporabni. Pogojno uporabni za odraslega človeka, za, otrok, za otroka. Ja, pustimo. Tole, ja. V M4 se da normalno. Ja, v M4 lahko odrasel človek sedi zadnji. V M4 vem za dejstvo, da lahko spraviš voziček od zadnji. V M2 ga verjetno ne moreš. Tako, zelo odrasel paket proti zelo neodraslemu paketu, ki sta v bistvu pod kožo zelo ista. Ja, in gremo naprej pol na vozniške lastnosti. Avto je ratu brutalno hiter. Brutalno hiter. 460 konjev, okoli 338 kW, da damo uradne številke. Avto je res neprimerljivo bolj zmogljiv od prejšnje generacije. V ovinkih se drži, kot da je na tračnicah in res, če te zanima iskreno samo hitrost, avto leti, ko sneta skira in se mi zdi, sam zred te brutalne učinkovitosti tega pogonskega sklopa, ker vsaj jaz sem zelo navdušen na tem motorjem. Ne, S58 motor je en izmed najboljših motorjev, ki jih je BMW kadarkoli ja, naredil. Res. Izjemno učinkovit v vseh vrtljajih, nikoga ne ujamaš. Tako, pač pomogoče se to... Mogoče bo zdaj šla spet ven iz teh faberških gabaritov, ki smo jih navajeni, ampak S58 motor je en izmed najbolj tunable motorjev, ki jih je BMW kadarkoli naredil in požre nenormalno število stvari, preden gre karkoli narobe. In mi je fascinantno, če jih primerjam s prejšnjimi generacijami S motorjev, še posebej recimo z S55 motorjem, motor je narejen dejansko popolnoma izven tega, kar stok oziroma original moč pač zahteva od njega, kar je izredno in to pomeni, da bojo te avti še ne vem, 25 let laufali na prvem motorju, upam. Zaenkrat S58 motor nima nobene hibe, kar je meni fascinantno glede na to, da je prišel ven v X3 pa X4. Ja, pa res, ta motor, tudi ko ga preganjaš 20-30 minut v hrib gor, pri 30 stopinjah, olje, točno na 100 stopinjah, nikoli ne gre čez mejo. Neverjetno je vzdržljiv in pri moči in pri hlajenju res. In tudi pri temu, kako moram, avto moč na cesto postavlja. Lahko rečemo, kar hočemo zdaj v 8-stopenskom menjalniku, ampak kakor so ga nastavili v teh novih M-ih, v kolikor nisi sedel iz dvosklopčnega menjalnika v ZF, menjalnik boš težko pogruntal. Men dejansko ne manjka kle dvosklopčni menjalnik, moram reči, ker vsaj prestavljanje gor je definitivno dovolj učinkovito, tudi ko ga preganjaš, da ne pogrešaš ničesar. Mogoče je prestavljanje navzdol mičken prepočasen, mičken, ampak to res spet govorimo take detajle, da če ne primerjaš neposredno, je popolnoma nepomembno. Poleg tega je pa čez dan toliko bolj uporaben in uglajeno mesto, da definitivno rajš vzamem ta menjalnik. No, ampak gremo skratka, nazaj. Skratka, zdaj so najprej pogruntala, da ta nova generacija M2 je bolj odrasla kot prejšnja generacija M3, M4. Ja, definitivno. Ja. Ampak avto, gremo nazaj na zmogljivost. Avto je tako nepopisno zmogljiv, da je res, po moje, če ga postavaš na eno pisto, primerjavi s prejšnjo generacijo, to je čist naslednja liga. Ampak, zame definicija športnega avta ni samo neka brutalna hitrost, ali pa to, da lahko avto drsi, ker če bi to hotel, ne moreš Tesla definirati kot športen avto. Športen avto ni nujno hiter in hiter avto ni nujno športno avto. Tako. Ja. Ker, ne vem, Tesla je brutalno hitra na ravnini in ima, ne vem, imaš drift mode lahko, da si kakor hočeš, pa noben ne bo Tesla označil za športno avto. Imaš pa na drugi strani Toyota Gear 86, ki je včasih tako počasen, da bi šel pomagati porivati odzadi, ko daš gas, ne. Ampak je pa tako fenomenalno zabaven in abstrakten in učinkovit športen avto, ko rabiš res neko zabavo na mehni cesti, da danes na trgu v bistvu skoraj nimaš več neke lih, alternative. Ne? Lih to je bila moj naslednji stavek. Teh avtov ni velik. Teh avtov ni več. Teh avtov, da bi nove predstavljali, je nekaj Japoncev. Nisem z GR86, ki nisem zaspohni na volju. In nobenga ni v Sloveniji.
No, greva nazaj na ja. Zdaj bomo čist depresivna ratala, ker teh avtov ne moramo dobiti, pa bi jih oba ful imela. Se jih da uvoziti preko neuradnih kanalov. Ja, iz Amerike je pa kar postopkov. Ja. Ne, ampak GR 86 se da dobiti, ker ni tak, ja, se ga dobi v drugih koncih naših trgov. Sam. Ampak na Sloveniji. Ampak nisem. Nisem pa ne. Iz Amerike v vas je pa precej komplicirano, ampak ja, te teme se bomo cenovno neučinkovito, ja. Tako. Skratka. No. M2. To je postal tako resen avto, ki dejansko je naravnan samo na to, da ti da nazaj neko učinkovito hitrost. Volan je za moj občutek praktično mrtev, ne dobiš nobenih povratnih informacij. Usmeraš v zavoj in avto gre, pa je lahko cesta taka, pa lahko avto začne zdrsavati, pa bo volan naravno stav. To je meni malo brez veze. Mislim, zdaj ti opevaš to hitrost ta nove M2. Ja. Deva, zdaj so se malo en cajt slepila pred dejstvom, M4 je hitrejša. Do M4 bova še prišla, do vsega bova še prišla. Ne, ampak tako, znotraj družine BMW M oddelka. Tja vodam. No, tudi podvozje na M2 je tako učinkovito, da dejansko ga ne rabiš nikoli premetavati v zavoje, niti ga ne moreš premetavati, ker je avto skos raven. Ok, mogoče na hitro se dotakniti. Širina gum spredi zade je ponovat zelo dober indikator. Spredi je 275. Da damo za referenco, ne vem, eno 911 karera ima spredi 945. Ok, pustimo 911, 911 ima na napačnem mestu motor. Prejšnja generacija M2 je imela 245 sprednjo gumo. No, ja, v glavnem. Zadnji imaš pa 285. Poleg tega, da je širina osi zadnji identična M4, je pa med osna krajša za 11 cm. To pomeni, da tudi fizika avta je malo drugačna. No, ampak skratka, te ogromne gume nam povejo, da je avto neverjetno sposoben, ja. Da ima neverjetno visoko ono omejitvo prijema. Skratka. In avto je tako sposoben na vsaki cesti, v vsakem zavoju, ne rabiš v bistvu nobenega resnega talenta, da izkoriščaš 90% potencijala. Poleg tega je pa tako udoben in izoliran, da vsaj jaz ne dobim dovolj povratnih informacij in zadoščenja od hitrosti. Ker ko se lahko z avtom voziš 200 in si praktično izoliran v Nemčiji, ko si praktično izoliran od vseh zunanjih faktorjev, nekako ni zabavno. Ker vsi vemo, da tista prava zabava v avtu, v športnem avtu, rata, ko avto voziš na meji. Zdaj pa, če je ta meja 35 km/h na rondoju, se boš imel fajn v Volkswagenu Up GTI, če je pa meja 250, preden začne avto trest, pa kje bom to izkoristil? In včasih mi to pač začne malo manjkati. In razumem, valjda pač mora biti nek segment avtomobilov, ki zadosti temu trgu in ki ima namen vsak dan uporabe in bla, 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 ampak pol prijemo do tega. Če hočeš avto, ki je izjemno učinkovit za vsak dan in izjemno hiter in naredi vse stvari, ki od njega hočeš, kaj je bilo na robe z M4? Absolutno nač. Mislim, vse, na konc koncev, to je rak rana M2, mogoče že prejšnje generacije, in ko je dobila S55 motor in te zdaj, avto je preveč podoben njegovemu večjemu bratu. Ja. In se razumem, ampak prejšnja generacija je imela, nisem ta nova generacija vozila, ampak prejšnja generacija je imela popolnoma svoj karakter, kar se tiče vožnje. A ima ta nova generacija popolnoma svoj karakter? Ne. Če bi mi zavezil oči, pa me postavil na sovoznikov sedež, ne bi ugotovil, če bi sem glavil. Mogoče bi ugotovil sem zaradi tega, ker je pač kalibracija vzmetenja je malo drugačna, pa fizika, ko avto preganjaš v zavoj, čutiš obnašanje zadka sem zaradi tega, ker je medosna razdalja krajša, širina je pa v bistvu enaka. Ne? To čutiš, ampak je avto je preveč učinkovit, da bi bil zabaven na tist iskren, preprost način in se dost bolj zadovolji s hitrostjo, če ga pač preganjaš natančno.
kakor da bi bil na dirkalni progi. Ampak A, nisi na dirkalni progi in B, avto tehta 1800 kg. To pomeni, da na dirkalni progi pač se bojo spet pokazale druge pomankljivosti te šasije. Predvsem pomankljivosti te šasije so teže na sprednji osi. Ja. Kako so te novi BMW-ji sposobni uničevati sprednje gume, je meni neverjetno. Ja, sicer res... Velik prej kot zadnje, kar je bilo to meni ponoma fascinantno. Če nisi delal burnoutov, driftov, karkoli, si sprednje gume velik prej uničil kot zadnje, kar je bilo meni popolnoma kontradiktorno kot pri vseh prejšnjih generacijah BMW-jev, kjer smo vedno kupovali dva seta zadnjih gum in enega sprednjega, ker pa smo vedeli, da to ne bo zdržalo. Ja, in če lahko dam tako eno hecno primerjavo za ta nov M2, v bistvu se mi zdi, kakor ko probajo Američani nek muscle car narediti tisto ultra športno dirkalno verzijo, ko imajo pretežek avto s preveč moči za zadnji pogon in za šasijo in za njene zmogljivosti in probajo iz tistega narediti neko natančno igračo. In pač vsi vemo, da kljub temu, da bo avto hitrejši na progi, bo v resnici tok manj zadostljiv za voziti, da zakaj bi v bistvu tisto imel. Ker se res, na nek način se, ker tudi nov M4 se na nek način obnaša, kakor dost bolj sofisticiran muscle car. Veliko preveč moči za šasijo in velik pamet imeti v avto, drgati pa še ugraben leto. Ne, ampak... Ja, sicer ga je zelo lahko kontrolirati na meji, ne, pustimo to, kar ti avto tako pomaga, tudi če izklopiš traction control pa stability control. Imaš še zmer 10 stopen traction control. Ja, ti pa balance avta je tako lahek, pa volan je premehak spet in ti avto preveč pomaga tudi, ko ga ne prosiš za to, ne. Ampak sem nekaj opazil, da midva se o teh mehnih športnih avtih dejansko pogovarjajo, kaj da so ženske. Mislim, če da primer M2, tako kakor ne vem, da imam žensko, ki se vleže na krv, da se vse štiri od sebe pa reče. Zjako sva rabila za ene 5-minutno pauzo. predvsem zaradi tega, ker sva prišla do spoznanja, da te male športne avte mi čist preveč primerjajo ženskami. Predvsem, kako je izkušnja zelo pomembna. Ampak, deva malo bolj resnega. Kar se tiče BMW-ovega line-upa teh športnih avtomobilov do recimo 100 tisoč evrov, so se nekak trije avtomobili pokazali 240, M2 in M4. M340 in M440 nista športna avtomobila. Ne, sta dost bolj mehko. Uglajena, skratka. Ja. To so neki športni avtomobili, ki jih BMW ponuja. Ampak za koga sploh so te? Ja, in kle se v bistvu meni pojavil največja ovira, ki jo imam pri M2, ker če ga oceniš v izolaciji, je avto fenomenalen. In če bi bil to edini tak mali športen GT avto, ki ga ima BMW v ponudbi, bi rekel, ok, zadel so vse, kar rabiš, uno, če bi ponudili štirikolesni pogon, bi zmagal, imamo vse, kar hočemo. Ampak vsazga avta pač ne smeš oceniti samo na podlagi tega, koliko je dober sam po sebi, ampak ga moraš nekak primerjati z drugimi, ker ti, ko greš kupovati avto, ga boš pač neizbežno primerjal z neposredno konkurenco. Razen, če kupujemo, ne vem, ok, Bugatti Chirona, ker pač hočeš Bugatti Chirona, si boš kupil Chirona in to je to pika. Ok, ampak M2 najprej, mislim, da ni v tem razredu. Kaj sploh je direktna konkurenca od M2? Ker RS3, recimo, zame ni direktna konkurenca M2, tisto je M240. Čeprav je precej bolj zdaj, kot je bila prejšnjo generacija. Pustmo, avta sta podobno sposobna, ampak je... Vozniška izkušnja v Audiju... Drugo ciljno skupino. Komplet druga ciljna skupina. Kateri so konkurenti? Ja, in če, da so najbolj korektna, bo stala v BMW-evem line-upu. In imaš na eni strani M2, imaš M4, ki vse naloge M2 v bistvu opravi malo boljš. Z več oglejenosti. Ja, je malo hitrejši, je bolj sposoben v ovinkih. Tako. Se mi zdi, no, sem zaradi tega, ker ima daljšo medosno razaljo, da je bolj primeren za večino situacij. Pa štirkole sem povedal. Definitivno imaš več prostornosti, vzmetenje je bolj harmonično, bolj uporabno za vsak dan. In imaš na voljo štirkolesen pogon. Tudi če izolirava štirkolesen pogon, je M4 definitivno boljša izbira, imaš pa na voljo še štirkolesen pogon, ker M2 ima, ko je suho in ko imaš ogrete gume, že skor preveč oprijema.
tako da ga moraš res na silo ven metati zadaj, kako je preveč oprema. Tako je, ko je malo vlažno, je pa avto preveč živahen. Zdaj pa, ko se pelaš z njim na tesni vožnji ali pa en teden, vsi vemo, noro zabavno, smeh. Ampak, ko pa to delaš po 2 letih lastništva v ponedeljek ob 7 zjutraj na poti v službo in ti avto začne drseti, bi ga naraj poslal nekam. Ne? Mislim, namerno ograbil in šel k zavarovalnici in šel pod rok avto, ampak I do not support that. Zavarovalnice, prosim, bodte še kdaj najmi sponzori, we are not out here to scam you. Ko ti avto začne drseti v ponedeljek ob 7 zjutraj na poti v službo, pač te mine vsa volja do tega avta. In 4-kolesen pogon na tej točki da dejansko nek nov spektr uporabnosti, ne samo dnevno uporabnosti, ampak tudi zabave v dežju in zabave na snegu. Sicer težnostni penal po uradnih BMW-jih podatkih med M4 Competition, M4 Competition X-Drive je 50 kg, kar se ampak, ne malo. Ampak to lahko še zmeri sklopiš 4-kolesen pogon. Teh 50 kg je v bistvu na tej točki, ko avto tehta 1800 kg, praktično nepomembno. Bodva realna, nima nobenega realnega vpliva. BMW v 4-kolesen pogon je pa za dinamično vožnjo eden najboljši od vseh. Ne samo, da imaš že tako v 4-kolesnem pogonu precej več moči na zadnjo os in zelo hiter sam od sebe za znak, da ga ti hočeš lepo preganjati. Ampak lahko kadarkoli izklopiš pomoč predne osi. To pomeni, da če hočeš z avtom delati burnoute in drifte in biti neodgovoren, lahko to delaš glih tako dobro v X-drive, kot ti sem zadnjim pogonom. To pomeni, da M4 da popolnoma nek nov spektr uporabnosti in vse stvari naredi malo boljš. Za razlike 15 000 evrov, reci in piši, plus minus. Poleg tega, da v M4 lahko dobiš še precej več uporabnostne opreme za vsak dan. Hlajenje sedeža, ne jaka. Ja, definitivno. Zdaj pa, ok, 15 000 evrov je v izolaciji seveda veliko, ampak če si lahko prvoščaš dati testen M2 je bil 105 000 evrov. Plus M-performance deli? Z M-performance deli. Z M-performance deli. Mislim, da je začetna cena 76. No, ampak če si lahko prvoščaš dati 90 000 evrov za avto, lahko daš še zraven 15 000 evrov. In če misliš, da ne moreš dati zraven 15 000 evrov, pol verjemi mi, da si ne moreš prvoščati avto za 90 000 evrov. Tako, financial advice, baje jaka, uno, don't do it. Sicer pa itak, ko boš avto prodajal, boš veliko večino te razlike itak dobil nazaj. Yes. Na drugi strani M2-ke imaš pa 240, spet z izbiro zadnjega ali 4-kolesnega pogona. Ja, imaš 240 samo v zadnjem pogonu. To, ok, resident BMW-jaš ni vedel tega, tako da ja. Šokiran. To ni bilo čisto predstavitvi modela, ampak so dali malo naknadno. Ampak je opcija tudi nekega športnega diferenciala in tako dalje, si predstavljam. Imaš serijsko 240. No, skratka, ja. V bistvu avto, ki se bo z zadnjim pogonom zelo podobno vozil. Ja, to pomeni, da avto je popolnoma enako poraben, je podvoz je malo bolj harmonično, je malo bolj mehkobno, je avto oži, kar se na ozkih cestah spet malo bolj pozna, malo lažje ga je premetavati gor, levo, desno, je počasnejši, razlika je 85 konjev. Ja. Ampak, mislim, 385 konjev je več kot dost, da ne 375. Več kot 350. Ja. Več kot dovolj v glavnem, da se lahko zabavaš. Ok, če rabiš dodatnih 85 konjev. Začneš delati stvari, ki jih tovarna ne odobrava. In mi tudi ne. In je pol spet tist avto pa cenejši ene 15 000 evrov od M2-ke. Tako da Ne vidim razloga, za koga je M2 v bistvu namenjen, razen če ti je M4 tako nepopisno grda, da ga ne moreš imeti, ampak mislim, da M2 ni avto, ki bi rešil to težavo. Ja, mislim, M4 je grda, objektivno gledano, kar se tiče z dizajnerskega vidika, avto ni lepo zdizajniran, M2 tudi ne. Noben ne bo glih prstav v oblikovnem muzeju ampak čez 50 let. Ne? Ni Jaguar E-Type. To od teh treh avtomobilov je men osebno 240 še najlepši. Vsaj tako malo retro zgleda.
Vsaj spred, spreden konc, ampak veš, kaj pa sovražim, to črno plastiko spodaj na odbijači. Ampak to so na vseh novih avtih, to je stvar, ki smo prisiljeni pri ta novih avtih sprejeti. Ja, ko smo že pri BMW-u in črni plastiki. Na novi petki, a ste resni, 20 let nazaj, še imel avto črno plastiko na odbijačih, si vedel, da pač to ni bil glih najbolj premijski izdelek. Danes ima petka za 100 000 evrov črne odbijače in boke in vse. Ste ampak blazni. Ko smo, ta nova petka, okay, 520 dizli, 80 000 evrov tudi spet in spet smo na tem nivoju, yeah, okay, kjer smo zblaznili s cenami novih avtomobilov. Yeah. 240 je skratka men najbolj luškan od teh. Dejansko, ja. Ne glede na to, kako gledam in za kjere potrebe bi rabil avto, bi vzel ali 240 ali pa M4. In ne morem prijati do te M2-ke, ne glede na to, kako to probam definirati, kljub temu, da je avto v izolaciji fenomenalen. Sam pač... In itak na konc dneva, ko zaključa vso to debato, če moraš nek športen avto tako opravičevati njegove prednosti in slabosti in zakaj so naredili tako kot so, pol veš, da nekaj ni vredno. Če pogledaš Porsche Cayman, a si komorkoli kdaj rabu razlagati, zakaj je Porsche pri Caymanu karkoli naredil tako kot je, ne, nisi. Mogoče ne razumeš športnih avto in nočeš imeti Caymana v redu, to je druga zgodba, ampak govorimo o ciljni publiki, ki jih take avte zanimajo. Ja, in zdaj so pri tej debati, lihka se Caymana omenil, 718 Cayman je ena izmed najbolj priljubljenih, mogoče ne priljubljenih, ampak najbolj oboževanih platform teh novih, ja, športnih avtov. Medtem, ka M2 je v neki meri vsaj nek pač direkten tekmec 718-ke. Ja. Medtem, ka 718-ka prihaja ven z modeli, recimo GT4, zdaj ven iz proizvodnje, ampak recimo GT4 RS, Spider RS, pa tudi unižen, quote unquote, navadni GTS-i, so veliko bolj te prganja. Pa ja, pusmo, limit oprijema je še zmer zelo visok, ampak čutiš, kaj se dogaja v tabo. Priganja te avto, pa ne zaradi tega, ker bi on hotel čase krogo postavljati za desetinko više, ampak zaradi tega, ker avto hoče doseš nek užitko vožnje. Ja. To je tisto, ko rečemo tist nek avtohton športn avto, ko se povežeš, ko si eno z avtomobilom in ga greš preganjati v ovinke in zdaj smo lahko spet, da govorimo poetične umnosti. Ampak dejansko imaš toliko več feedbacka, toliko več zadoščenja od hitrosti, toliko več zadoščenja do samega sebe, ko pač neko kombinacijo zavojo odpelješ bolj natančno. Za zelo podoben denar. Za zelo podoben denar. Zelo podoben denar. Poleg tega, da Caymani dosti bolj držijo ceno. Finančni nasveti, zdaj pa zares finančni nasveti, zalježem in jako. Yeah. Ampak, kakor so rekli že na začetku, teh športnih avtov postaja vedno manj. Vedno manj, ja. Ampak, kakor omenijo naprej, nam teh športnih avtov, ki so res športni avtomobili, ki so bolj namenjeni izkušnjam, ne pač časom na Nürburgringu in podobnih lokališčih, nam zmanjkuje. Ja, in kle, Cayman, en zelo zanimiv primer, ne, ker tako 20 let, 15, dobrih 15 let nazaj, ko je Cayman prišel ven, so ga vsi označevali za tiste, ki si ne more privoščiti 911, kljub temu, da je bila šasija popolnoma drugačna in z drugačnim namenom in že od prvega dneva, fenomenalna, meni se je Cayman vedno zdel v bistvu en najbolj takih avtentičnih športnih avtov, kljub temu, da prve generacije so bile dejansko malo podhranjene, smo si vedeli, da bi tiste šasije lahko prenesle precej več moči, kot so jim namenili zaradi tega, ker niso hodili kanibalizirati prodaje 911. Potem se je pa s časom to začelo razvijati, ampak že ta generacija 718 Caymana je prišla ven 2015, ki je tazga v glavnem zdaj na trgu že kar nekaj časa in že zelo dolg časa vsaj na osnovnejših modelih niso spremenili nič konkretnega. Pustimo to, da so dodali GT4 RS pa Spider RS. Kar se tiče onih navadnih ja, vstopnih Caymanov. So ostali večinom. In boksterjev, seveda. In še o predstavitvi te generacije bil Cayman nekak ne dovolj spoštovan, se mi zdi. Zdaj pa se mi zdi, kljub temu, da ga niso spreminjali, da je s časoma postal z naskokom najbolj zaželjen mali športni avto.
in z naskokom najbolj spoštovan. In mislim, da ga vsi ocenimo za najboljšega. In mogoče že bolj v krogih avtomobilistov, ki so bolj namenjeni izkušnjam kot hitrosti, kot sem pregovorila, bolj priljubljen kot 911. Ja. Lik zaradi te teže in vsega. In pustimo, tega, ker GT4 stane polovico to kot GT3. In pustimo, zaradi tega, ker so kanibalizirali motor iz GT3 in ga dali v GT4 RS in dobili nevrjetno hiter avto na koncu za zelo malo denarja za inženiring tega. Pustimo. Ampak te novi športni avti nedolg nazaj so predstavili novega AMG GT-a, ki je šel iz avta s samo dvemi sedeži na 2+2, ki je šel iz avta, ki je bil res namenjen uni športni plus GT vožnji, so ga še malo bolj omehčali, dali ogromne ekrane. Primarno GT, z neko brutalno hitrost, s štirikolesnim pogonom in 1970 kg. In potem spet prijemo v bistvu do nekega hecenega zaključka, da Mercedes nima več nekega namenskega resnega športnega avta. Nima več dvoseda. BMW, zdaj ko M2 je postal vse prej kot nek igriv športno avto, tudi nima več namenskega športnega avta. Imajo serijo 5, ki se dela, da je zelo športen avto. In ki ga vozniki uporabljajo kot zelo športen avto, kljub temu. Mu uspeva do neke mere, kar je fascinantno, ampak to ni športen avto. Audi ima samo še R8, ki pa so že predstavili send-off special in sploh ne vem, če se ga še da naročiti v letu 2014. To pomeni, da Audi ne bo imel več nekega resnega športnega avta. No, Audi pustimo, Audi je Volkswagen grupa, pustimo, kaj vse je Volkswagen grupi. Zadnjih 15 let je imel R8, recimo. Ne? Ja, ampak R8 je bil pod kožo. Imaš šlamo, te imaš Porsche, to nekako pravično. Ampak ja, dejansko nimaš več teh mehnih igrivih, sploh pa ne dostopnih športnih avtov, ker 20 let nazaj smo imeli, ko je Fast and Furious začel postajati popularen, si imel te male japonske, male nemške športne avte, ki si jih dobil za neko dosti razumno vstopno ceno, ko si jih lahko kupil kot nek 20-letnik, ki je začel delati, pa malo našparil, pa doma živel. Pol so te ratali vedno resnejši, vedno dražji. Dobri 10 let nazaj smo presedlali na hot hatche, zdaj pa že don za Golfa R z opremo daš 70 evrov za 4 cilindre. Da ne govorimo o tem, koliko so RS3 in podobni, kar naenkrat bršli do slabih 100.000 evrov. Ja, dejansko in AMG 5, A45 AMG z opremo 90.000 evrov. Neverjetno sposobni avti. Spet, ja, ne bova argumentirala, da to niso neverjetno sposobni avti. To so si avti 400 plus konji v veliki večini, ki so sposobni pač vse tiste stare avte pustiti pol kroge za sabo. Ja, že brez, če primerjaš Nürburgring cajte, super športniki iz 2005 so te ta novi hot hatchi hitrejši, kar je bizarno. Ne? Ampak, neverjetno, res. Ja. Ampak ja, so spet avti, ki so uporabni za vsak dan in imajo toliko preveč kompromisov, da je dejansko avto, ki je hiter, ampak ni pa avto, ki je športen. Zdaj bom imel mogoče malo bolj detaljno analizo športnega avta, tako kot sem rekel, da pač, če hočeš avto voziti, športen avto ni nujno hiter in hiter avto ni nujno športen. Tako. In so prišla full circle in so pogruntala, da zanimivih avtov nam manjka. Avtomobilski proizvajalci, prosim, dejte par delov, ki ne smejo biti skup, naredite kvazi športni avto. Ne rabi biti hiter, lahko ima nek economy engine noter in se bomo mi izredno zabavali in ko bomo pač drseli na kroženju pri 35 na uro, zaradi tega, ker smo precenili nivo oprijema. Ampak to je čar vseh teh stvari. Vsi tišimo ogromne gume tudi z ogromno oprijema, aka Michelin, Cup 2, P0, Corsa in podobne gume, se prodajajo neverjetno dober lik zaradi tega, ker pač iščemo tist oprijem pa izkušnjo, ki jo nam lahko te avti dajo. Namest, da bi pač, kakor si rekel, GT86 originalna je bila na Prius gumah, nivo oprijema tuk nizak, tuk pocen za vzdrževati in tako dalje. Vse neumnosti si delal pri tuk nizkih hitrosti, da tudi če je šlo kaj na robe, pač
se ne bi obol, ne? Itak predpostavljamo, da se vse to dela v kontroliranih okoliščinah na zaprti progi in, avtomagazin ne podpira neumnosti na javnih cestah. Ne, ampak tudi generalno, kar se tiče lomljenja pravil v teh ta novih športnih avtih, te avti imajo v veliki večini 4 sekunde do 100. Ja. Deva, 1, 2, 3, 4, počakati in si že čez omejitev na regionalni cesti, ja. Nisi niti približen na pač omejitvijo prijema in tako dalje. In v Sloveniji niso vse ceste dost dobre, da se boš pelal ja. Karkoli čez omejitev. Ne, se glihto, mene na cesti, tudi če, mislim, cesta prazna, pa suhi pogoji, pa vse to, nikoli si ne upam več voziti avto na omejitvi, sem zaradi tega, ker ne veš, kaj te čaka z ovinkom. Lahko bojo kamni na cesti, lahko bo kakšna jama v cesti, mislim, lukna v cesti, ki ti toliko pač zbije balance avta, da če si na meji, da te bo vrgal ven. In če nisi pripravljen tvegati takih stvari, kar normalen človek ne bo, je pač, so te avti postali povsem nedostopni za neko zabavo. Sem zaradi tega, ker so čist preveč zmogljivi, če ne pretiravaš. Mislim, zdaj je po vprašanje, se mora avti prilagoditi cesti ali cesta avtomobila. Verjetno se cesta avti ne cesti, bo avtomobilo. Zaradi tega, ker če zletiš ven, še vedno raj zletim ven pri 30 na uro, kakor pa pri 200, ne? Točno tako. In spet so nazaj pri temu avtomobilski proizvajalci. Takih avtov nam manjka, prosim, naredite še kakšen, ga prepeljte v EU, Slovenijo. Bomo tudi vozili iz sosednjih držav, to ni noben problem. Sam dejte nam nekaj zabavenega in pač dostopenega. Manjka nam teh športnih avtov za, ne vem, 40-50 tisoč evrov. Ja, dejansko jih ni več, pa to se je zgodilo zelo v 5 letih. Ne? Ne, ker tisto original M2, ki je prišla ven, je bila ranga, ne vem, 50 tisoč evrov. Ja. Pusmo, kompetični so bili takoj 65, ki je bilo ok. Zdaj, največja ironija je, da tisto avto, ko si ga rabljen ga gledal leta 2019, so stali 40-45 evrov in danes še vedno stanejo 40-45 evrov, pa smo 5 let kasneje. Pa par 10 tisoč kilometrov pozneje. Ja, pa vse je bolj razrahljan na avto, ne? Ja. Kar je noro, ne? No, jaka, ampak to ni edin trend v avtomobilski industriji. Ja. To bi se znal tako opisati kot nek retrofuturizem. Kaj nas je pripeljalo do tega in kaj sploh je na temo? Je vsekakor to temelji na tem, da ker so si avti ratali preveč podobnih, moraš nekako razlikovati na nek drug način in dosti lažje ga je prodajati zgodbo in z nostalgijo in s tem, da probaš človeku vzbuditi neke lepe spomine, mislim, ki so itak popolnoma zamegljeni in neresnični, na stare čase in ker pač teh avto ne moreš več razlikovati. Ne? In tudi ne vem, če gledamo športne avto, imaš Nissan Z, ki je popolnoma retro dizajn. Zdaj pa spet vprašanje, a bi bil ta avto toliko zanimiv, če bi izgledal bolj modern? Za to gdnare, kad ga lahko v Sloveniji dobiš, definitivno ne. Dobro, ne moreš ga glih ekonomično uvoziti, kar je težava. A ga ne moreš ekonomično uvoziti, B pa tudi ni toliko sposoben, da bi ga dal spet ob boku. Mal nekako skrivajo s tem tudi tehnološko neizpopolnjenost in nekonkurenčnost. Tako, ampak če bi... Drugim. Naprimer Mercedes G, če bi Mercedes G dal v obliko ML-a in računal 200 jurjev za avto, ki je katastrofalen v vseh merljivih pogojih, to je trenutek resnice, ne? Ampak škatla je škatla. Škatla je škatla, ne? Zdaj pa Mercedes G zgleda dober, ampak uno, če ga gledaš objektivno, je... Boh pomagi. Land Rover Defender. Meni je spet zelo všeč, ampak spet mislim, da mi je zelo všeč zaradi tega, ker pač mi je všeč. Če greš spet po merljivih sposobnostih in zanesljivosti, mislim, in zgodovini zanesljivosti znamke, ki ga izdeluje. Države, ki ga izdeluje. Ja, tudi to. Ne, ampak mogoče... Ne, pa Land Cruiser, da no, a ni hud. Ja, retro. Zelo, zelo, to ampak mi je to mi je to je očalo nostalgije in če damo mi Nissana Z-ja zraven BMW Supre, pač pusmo naš trh, kjer je uvoz drag, vse ostalo. Ga Supra pač prehti v vseh merljivih pač
vsem, kar se da zmeriti na tem avtu. In kar se tiče odobja, kar se tiče vsega ostalo. Niso ga vozila, ampak kar ostali novinari pravijo zaradi tega, ker dva ne morajo pač rok dobiti nazaj. Do tega avta. Ampak lih to je, super je spet en drug primer, kako lovimo nostalgijo, ampak lovimo nostalgijo z v bistvu tehnologijo druge znamke. Supra, če lahko spet gremo na trenutke resnice, če imamo kakšne 12-letnike, ki to poslušajo in ki so nedavno gledali Fast and Furious. Supra, prejšnja generacija, ki jo vsi idealiziramo. Idealiziramo. Je največja kanta na tem svetu. Mislim, to pa ne se znamo avtomobilov v zgodovini, ki so najbolj precenjeni, da brez težav to Supro na prvo mesto, ker v standardni izvedbi je bila taka nepopisna, neprimerljiva kanta, da boh pomagi. Ampak je imel toliko potencijala, da, ja, da mela, vsi kujemo mela ta avto. Tuning potencijal, ampak pol spet ne moreš primerjati nekega novega standardnega avta, ki pride iz tovarne, iz salona z nekim ultra predelanim Supro iz Fast and Furious, kaj valjda pač ne moreš, mislim, tovarna ne more zadostiti enakim potrebam, ne moreš držati nove Supre na enake standarde in nova Supra, kakor je dejansko dober avto, ker je se mi zdi, da je malo spregledana glizera tega, ker so bila pričakovanja previsoka, ampak mene realno me ne mod, da je BMW spodi, ker tako, zadnja stvar, ki me pri BMW-u moti, je tist motor, ki je fenomenalen, pa menjalnik je fenomenalen, pa infotainment je odličen. Boljš, no, kot ampak Toyota, imam dejansko raj, a veš, pol avta, ki ga je naredil BMW kot kaj Toyota. Pol, 99% avta, samo Toyota ne značke. Da bodo iskrena, jaz sem bil pod avtom, od zadej je na aksli pisal M3, M4. Yeah. Dejansko je pisal M3, M4. Mislim, da je Matt Watson iz Car Wowa enkrat naredil video, ko je kazal po Supri, kje so vse BMW-evi znaki. No, ampak pust vas. Supra je spet ena stvar, kjer je nostalgija probala prodajati avto, ampak v tem primeru je dejansko bil dober avto od spodaj. Ampak je dejansko, ja, ko je mu nostalgija v bistvu škodila pri ta novi generaciji, bi jaz rekel. Mislim, ok, ampak glede na to, da spet govorijo o tuningu in tudi že dva JZ motorji po slovensko, to je JZ po angliško. Tist motor je imel toliko potencijala, ampak pol pa na koncu vsi gledamo B58 motorje in se sprašujemo pa, a ni to boljš, kot je bilo tisto? Pustimo, da primerjava motorje iz leta 2018, mislim, da je bil to zadnji update, proti motorju iz 90-ih. Ja, tehnologija je šla naprej, ampak te ta novi motorji so toliko bolj učinkoviti, temperaturno bolj obsojni, lažji, vse skratka. In zanesljivi v vseh pogledih. Tudi, ko gre kaj z elektronko na robe, so še vedno bolj zanesljivi, kot je bilo tisto včasih. Ampak ja, nostalgija. Ja. Na enih avtih je toliko fajn ta nostalgija, na spet drugih toliko manj. Ampak jih je res kar velikih ratel. Kaj imamo zdaj? Pri Toyota imamo Land Cruiserja, ki mi je naro všeč, by the way. Mislim, kdaj si se pa ti postaral za 20 let? Naslednja stvar, kaj jo bo rekel, je to, da hoče Volvo ta. No, se to debato sva tudi že imela, da je Volvo v veliko razredih boljši kot nemški konkurenti. Ja, ampak you're getting old. Če ne bi imeli 4 cilindričnih motorjev. Zdaj so spet popolnoma zašle, dragi, ampak so dragi si, ampak so si argumenti čist kredibilni. Ne, zelo je kredibilno in spet tupiva celo oddajo tisti dejansk par ključnih točk, ki smo jih dala prej. Ampak tle pred sabo imam te zadnje, mislim, je to te zadnje? Ja, ampak ko bo ta podcast pršel ven, to ne bo več zadnja izdaja. Številka 8-9. Poletna izdaja avtomagazina. Poletna izdaja avtomagazina. MG4. Ja. Avto, ki nima popolnoma nobene zgodovine, kar sem mu tudi vidi, je tako pač bi rekel futurističen, vse kitajski. Je stotno kitajski. To, kar ima MG kot znamka veliko zgodovine, ki se boste dobro spomnili, če ste starejši od 40, to danes nima več nobene blage veze in bom rekel kar na srečo, da nima nobene veze. Ja, ampak lik zaradi tega je zelo fajn, da ta novi MG nimajo absolutno nobenega pogleda nazaj v zgodovino. Ja. MG4, kot električno avto, si mi ga ti odpisal v eni besedi, fantastičen. Ja, dejansko. In to smo se vsi v uredništvu strinjali za čudoma, da
po vseh merljivih kriterijih, objektivnih kriterijih, je avto povsem primerljiv ali celo boljši z evropskimi izdelki, še preden začneš upoštevati, da avto v resnici stane 10.000 evrov manj. In pa imamo, vse imamo lahko argumente, ja, ne vem, pa kitajski infotainment je narejen malo drugače, kot sem navajen. Dejansko je dejstvo, da ko si enega avta navajen 50 let, pa se boš usedel nekaj novega, tudi če se usedaš v najboljši primer infotainmenta, ne vem, BMW, Mercedes, ti bo čuda na začetku, pač rabaš ga uporabljati par tedno, da se navadaš. Pa se pol navadaš na koncu vsega infotainmenta, dokler dela in ne kreša vsake dva dni. Glej. In kljub temu, da to noben ne omenja več, kitajski avti niso manj zanesljivi od evropskih, ker če ste probali kakršnekoli nove infotainmente, bomo rekli, ker od neposrednih konkurentov MG4 boste vedeli, da so pi. No, ampak moj point is ok je. Ogromen teh tudi električnih avtov, bolj kot teh navadnih internal combustion, z motorjev z notranjim izgorevanjem. Zagorevanjem. Ne izgorevanjem, zgorevanjem. Skratka. Igra na to, da v bistvu zgleda retrofuturističen. Ta zgleda samo futurističen. Me zgleda kaj na riba, tako, če ga pogledaš iz strani. Ja, ampak na konc koncev je nek new player in town in to je bilo zmeraj toliko dobro videti. Yeah. V kakršnem okoli segmentu avtomobilske industrije, da nekdo pač proba prodreti v trg, še posebej trg, kjer pač je tukaj tehnologija dejansko gonilnik. Avti z več tehnologije se boljš prodaja, avti z več dosega, boljšmi materiali, kar se tiče baterij, bolj učinkovitmi pogonskimi sklopi. In kontra temu, kad bi jaz iz par let nazaj rekel, posvetuje samo kitajski avto, pač kaj mi ta jajce probaš prodajati, dejansko nisem še srečal človeka, ki bi lahko rekel slabo stvar čista avto. Yeah. In nekaj, kar se zanimivo. Potrošniki, in to je sploh problem v Evropi, pač nekako nočemo slišati, je, da so na električnem trgu kitajski avtomobili v tem trenutku par korakov pred evropskimi. Pa pusto geopolitične stvari, ki so tukaj odzadnje, kar je rare earth minerals in ostalih stvari. Predvsem se to trejsa nazaj samo na izvor tehnologije, ne, ker so Kitajci so to začeli par let prej razvijati, pa ne samo Kitajci, se govorimo lahko tudi o Južni Koreji in Japonski in podobno, ne, ko so pri električnih in hibridnih avtomobilih kar nekaj korakov pred evropskimi tekmeci. Valjda, to se nazaj trese na tehnologijo, sem zaradi tega, ker imajo redke materiale in dostop do vsega tega in dostop pri elektroniki in tehnologiji na drugih področjih, ne samo v avtomobilizmu. Tok bolj razvid, da hočeš, nočeš, so pač zdaj začeli delati boljše izdelke, ker na konc dneva oni delajo tehnologijo, ne, pa product development, pa to, kar je pa, ne vem, kabina, pa kvaliteta izdelave, pa proizvodne, pa to, pa so pa itak. Bolj kot ne so vsi pobrali vodilne može iz nekih velikih evropskih podjetij. Ne. Kar je zelo kitajski način dela. Kar je zelo kitajski način dela, ampak glej, kot vidimo, se to začel obrestovati. Ne. Zdaj sicer potrošniki mogoče tega noče glih čist sprejemati in ne moram 100% trditi, da če bi bil jaz na tem položaju, da bi mogel nekaj tazga kupati, da bi se pustil toliko z lahkoto prepričati, definitivno ne dan ena, ne verjamem, da bomo mogli še kar nekaj časa to ponavljati, če bojo to seveda to prednost vzdržali, kar je drugo vprašanje, ampak mislim, da bo to še kar nekaj let trajalo, preden bomo začeli bolj masovno sprejemati, da znamke kot take dan danes nimajo več toliko močne vrednosti in prodajnega argumenta, kot so imeli včasih. Oziroma, da nimajo kitajski proizvajalci neke stigme iz pač. Ja. 20, že zaradi prodajnega omrežja, zaradi servisnega, vzdrževalnega omrežja niso več toliko slabši kot, ne vem, če greš danes komorkoli iz evropskega trga. Ne. No, skratka, MG4 nama je všeč. Ja. Daj mi pa en. Vem, da so prej že malo omenila in vse, ampak daj mi pa en primer enega avta, ki se pa v bistvu samo obeša na to retro zgodovino in vse ostalo, kaj ga pa res mogoče ne bi imel. Pa ni to potrošniški nasvet, ampak osebno mnenje je kaj drugega. Zdaj sem ti eno dobro vprašanje postavil.
Mislim, definitivno je lažje, če se kljo osredotočiva primarno na električne avte, sem zaradi tega, ker to, kot so že velikrat govorile, da ker nimajo več neke identitete, ki si včasih od znamke dobo bodi si, ne vem, zaradi položaja motorja, zaradi zvočnega podpisa, zaradi obnašanja, zaradi dizajna kabine, sem zaradi tega, ker morajo biti nekako prodajani kot blazno tehnološko napredni in futuristični avtomobili. In mislim, da se pri električnih avtomobilih kle pojav veliko takih, na primer Ford Mustang. Fiat 500e. Fiat 500e. Ampak Fiat 500e dober je vsaj v istem segmentu, recimo, kot je bil prej. Ford Mustang pa noben ne zna razložiti, zakaj so mu dali ime Mustang, ker nima blage veze z Mustangom, razen sred tega, da probajo na noto nostalgije prodati malo več avto. Ampak to je meni tako, kakor ko nalepaš lažno M značko na 520 dizel, ker tiska pač ne bo vedel, mu je itak vse en tiska, pa vete, ima pa za osla, ne? No, mogoče sem da razložen, zakaj Fiat 500 je. Fiat 500 je samomorilski. To je, tako bupno. Ne, Fiat 500 je od 0 do 40 samomorilski, pa po en kamer več ne gre, pa dosegamo približno to, kakor lahko en kamer vržeš. Pa avto stane 35. Ja, zaradi tega mi do Fiat 500 je ne moro priporočiti, ampak ja, Mustang je pa zelo dober, kako so tudi pol nekako že GT značko zdaj upelali v to. Ja. Ne me narobro razumeti, ker kaj ne kritiziram Mustanga. Ne kritiziraš Mustanga, mah E kot avtomobila. Tazga, ker je zelo kredibilen električen avto, je dejansko pač dober v svojem razredu. Ampak se mal preveč obešajo na to noto nostalgije. No. Ampak se mi zdi, dejansko pri velik teh avtih je v bistvu nostalgična povezava bolj ovira kot prednost. No, ampak mislim, ja, te nostalgični argumenti so v bistvu res samo tako zaslepitev potrošnikov pred resnico in ti probajo prodati avto in dejde se mal izobraževati od teh stvarih. Ja, ampak to je pa predvsem samo naša krivda. Pustiti se obračati prodajnikom avtomobilov. Sem bil prodajnik avtomobilov. Sem probal ne obračati ljudi, ker to pač A ni fair, B pač nekdo bo pol nezadovoljen. Ampak velika avto zadnje čase še posebej se mi zdi, da se obračajo na to retro noto in nekaj na to, kar poznamo, zato da nam prodajo nekaj novega, kar v bistvu ne rabimo. Ja, prodajo zgodbo in lifestyle in to se v bistvu tudi poveže, ne vem, na križance pa na SUV, ko ljudje miselijo, da rabijo velik avto zaradi tega, ker bo šel dvakrat na leto v hribe, ampak in pol ugotoviš, da če bi imel karavana, bi imel več prostora in da bi te ljudje manj čudno gledali in da bi avto manj porabil in da bi bil bolj udoben in bolj dinamičen in bi stal manj denarja. In ne res, tako kot ljudje padajo na te fore, ampak se to spet pol prijava, v bistvu so naredili cel krok nazaj na M2, ker če bi vozil samo M2 od tekmecov, bi spet mislil, da je fenomenalen avto, opo voziš 240 ali pa M4 pa ugotoviš, to je malo boljše. Ja, ampak tako da, ja. Na konc koncev je tudi težko za povprečnega potrošnika se izobraziti res od vsemu, kaj bo šel v 4-5 salonov, da boš dobil 4-5 avtomobila zdaj tudi na zalogi nekaterih. Mislim, da ni več tak problem, kot je bil včasih. Ne? Ampak bi rad videl nekoga, ki bo dobil v istemu dealershipu M240, M2 pa M4. Recimo. Skratka, to je res, ker ti ga namerno ne bojo dal, ker bojo probali prodati tisto, kar imajo na zalogi. Skratka, dejte se izobraz, pa mogoče ne poslušati samo naju. Sva relativno kredibilni vir, velika avto so prevozila, ampak ima popolnoma drugačne potrebe. Ja, pač mava, na konc dneva tudi, ko ocenjuješ objektivno, je nek subjektiven pridih pri temu, če se zavedaš ali pa ne. Ampak dejansko, veš, včasih, ne vem, ko si kupoval avto, nisi prodajne mreže znamk niso bile toliko močne, kot so danes, in si imel nek brand loyalty, ne vem, si bil pri Audiju z enim avtom, si šel, si rekel, ok, moram zamenjati, si šel na Audiju, delaš in pogledal novo generacijo, in če ti bila všeč, v redu. Danes imaš pa toliko virov izobraževanja o ponudbi in imaš toliko, sam v krogu Ljubljane imaš v bistvu praktično skoraj vse znamke, ki jih realno hočeš imeti raz neke egzotike, ne. Da to ni težko iti probati, niti nisi v nobenem finančnem smislu penaliziran, če greš
k drugi znamki oziroma k drugemu dilerju zaradi tega, ker itak ne boš dobil nekega popusta na lojalnost. Ker imajo vsi iste popuste. Ker imajo vsi iste popuste in to popusti vedno so, sem pač morate jih znati malo sfinesirati ven. Ja, ampak tako, nasplošno ljudje, dejte se, dejte pogledati cel segment, mogoče en segment gor, en segment dol, pa to, nekaj viš, podobenega, meni? Skratka, ker velik ljudi je tok dead set je v angliščini beseda, ampak tok kot kon, fiksiranih na točno eno stvar. Na točno eno stvar, jaz bom imel mehenega SUV, a pa zaradi tega, ker sem bil skos na Volkswagen grupi, bo Volkswagen grupa. Ja. Uno, probite druge segmente. Ja. So zelo zanimivi. So zelo zanimivi. To in... Probamo prepričati ljudi, da grejo izven križencov. Ne, ampak na konc koncev, kakor si rekel prej, karavani so v veliki meri kdaj tudi cenejši, bolj prostorni, bolj učinkoviti, bolj dinamični. In tako dalje. Ampak ljudje te manj čudno gleda. Čeprav danes ni se v bistvu to že spet pobrano. Ne? Ja. Ampak ne, kar je meni v bistvu ful smešan, ker dober se mi dva govoriva iz vidika in avtomobilih, ki so nekako namenjeni avtomobilskim entuzijastom. Ampak tudi, če gledaš iz vidika nekega čist poprečnega avtomobilskega lajka, poprečnega potrošnika, avto, ki ga kupaš, je v bistvu takoj za nepremičnino najverjetneje druga najdražja stvar, ki jo imaš v lasti. Ona, a hočeš zapraviti, ne vem, 30-40 jurjev, v nobenem pogledu ni mal denarja, a hočeš zapraviti 30-40 jurjev za nekaj, kar ni tako dobro, kot bi lahko bilo. Mislim, ta druga stvar pri temu je, pustimo, ena je finančna, ta drug del je pa, koliko časa mi preživimo v tem avtu. A si ti pripravljen preživeti, ne vem, eno uro, dve na dan v nečemu, kar ti ni, ne vem, tudi ergonomsko v tem smislu. Ja. In vse nastalih smisli. In iz sedeža, in iz logike, in iz dizajna, in iz vsega. Ne? Kati, v nečemu, kar ti ni ok. A si pripravljen ti ta kompromis sprejeti, pač, da... Imam še, še eno zelo dobro stvar imam o tem zapovedati. Ne? Ker to spet, ko govorimo o nekak, da se potrošniki premal izobrazijo pred neki kupijo. Ne? Ker danes dejansko, ali je to dobra stvar ali pa slaba stvar, danes dejansko od novih avtomobilov ni slabih avtomobilov. Če odštejemo, mogoče lahko na celem trgu preštejem slabe avtomobile na prste ene roke in vsi so stari že 7 let recimo. Ne? Ne, dejstvo je, da... Ni slabih avto. Dejstvo je, da vsak avtomobil na današnjem trgu je v nečemu dober. Ja. Moraš samo pogledati... In vsak bo zadostil določene potrebe, vsaj do nekega minimalnega stanja in iz vidika udobja, varnosti, tehnologije, izgleda, prostornosti, vsega. Moraš samo pogledati, kaj je ta spektr tvojih potreb, da jih... In kaj pač ti rabiš? In kaj ti rabiš? Ne vem, če greš probati en avto in ti zadosti uno, ok, to je good enough, ne, to je dost dobro za to, kar rabim. In pol to kupiš. Ampak, pol pa ljudje ne razumejo, ne vem, ko mi govorimo o testih, ko jaz nad kakšnim avtom jamram, da bi lahko bilo to boljš, pa to boljš, pa to boljš, pa pol nekdo, ki ta avto ma reče, ne, meni je pa to dost v redu. Razumem, da je dost v redu, ampak večino novih segmentov, zdaj, če govoriva o poprečnih avtomobilih, ne vem, križanci srednjega razreda imaš na trgu v istem cenovnem rangu, 20 tekmecov, v istem cenovnem, ne rečem, da bi mogel zapraviti 10 jurjev, da dobiš boljši avto. V istem cenovnem rangu, če ti zapravaš 35 tisoč evrov, imaš na voljo 20 različnih avtomobilov. In pač eni so, ne vem, fokusirani bolj na udobje, eni so fokusirani bolj na prostornost, eni na terenske zmogljivosti, eni pa niso dobri za nič. Mislim, so good enough, če jih nekako ocenjuješ v izolaciji, ampak niso najboljši za nobeno vrsto potrošnika v tem smislu. Za nobeno vrsto primarnih potreb potrošnika določeni avti pač niso dost dobri, kljub temu, da so sami po sebi dost dobri. In zato je bilo že veliko ljudi užaljenih, ko sem znam, kako sem kaj skritiziral, ampak se si vsi popolnoma to zaslužil in za tem stojim. In pač, če ne razumete, kaj mislim, pejte probat. Pejte probat,
pa probite več kot en avto, probite jih čim več in boste videli pol, kaj mislimo. Ker včasih tudi kot novinar malo pozabeš, ker imaš dostop do vseh avto in sprobaš se in imaš v glavi tisto primerjavanje. Zelo težko artikulirati v nekem kratkem članku ali kratki video vsebini točno vse, kaj misliš. To je dejansko zelo težko. Če bi imel eno uro, da predstavim nek avto, bi lahko vse razložil, kaj je boljš, kaj bi lahko bilo boljš, kaj je dobro, kaj ne. Ampak nimaš eno uro, ker noben ne bo gledal testa, ki je dolg eno uro in ne moreš v reviji nameniti dve strani enemu avto. Ne? Tako da naredite si uslugo in če zapravite toliko velik denarja za novo avto, pejte si malo prebrati. Pa se ne sem za novo avto, za rabljen avto. Pa tudi za rabljen avto, pač za vam nov avto, tako v tem smislu. Kakršen kol avto, dejte spremljati tudi, kaj se dogaja s cenami in vsemo ostalimo, mogoče tudi ne sam s cenami novih, cene rabljenih. Cene rabljenih so zelo pomembne, ja, ker v bistvu ti, če bo avto čez 10 let oziroma čez 5 let, ko ga hočeš prodati, ohranil dost več vrednosti, kot bi en drug konkurent, pol si v bistvu za tisto avto zapravil dost manj denarja. To ljudje ne upoštevajo. Ja, in ta cel proces nakupa avtomobila je spet nek ples prodajalca in kupca. In klej mi se namal električni, zdaj le veliko oviro, ker jim pač vrednost malo pada. Hitrej kot ostalim, ne. Ampak pustimo. So določeni faktori, zatem moje tri je super. Right? No, ampak ob vsemu temu zdaj govorijo o tem, da imaš avto blizu, da imaš avto za iti, za pogledati nekje blizu. So pa tudi primeri, kjer avto je v drugi državi, ker pač v Sloveniji se ga ne da dobiti zaradi tega, ker ni bil nikoli prodajen v Slovenijo, zaradi tega, ker pač noben ni kupil tega in je avto toliko redk, da pač, ampak ti hočeš ti specifičen avto. V takih primerih je zadeva pa veliko bolj kompleksna. In mislim, da se potrošniki tega ne zavedajo, koliko je ogromen teh pasti voza, koliko je kompleksna zakonodaja in vseh ostalih stvari. In na kaj biti pozoren, ko kupuješ rabljene avte? Ne? To je pa zelo zelo specifično od vsakega avtomobila in iskreno upam, da so v te teme tudi v kratkem dotaknila. Za danes je to, upam, da ste uživali v kavi, v avtu ali v kakršnikoli obliku uživate v najnem pogovoru, sicer ne ob kavi, ampak teoretično za naj ob kavi. Najlepša hvala, da ste poslušali. To je bil Avtomagazin podcast. Moje ime je Aljaž Seljak, z mano je Jaka Drozg in vidimo se naslednjič. Like, comment, subscribe. Adio.